že prej smo se dotaknili varstvenega dodatka. Ne? Zdaj v bistvu prejema varstveni dodatek približno tretjina upokojencev in nov zakon o ukinu varstveni dodatek. Kako to komentirate? Ja, nov zakon ga bo ukinil, ampak ne na tak način. Oni, jaz sem že prej pojasnil in povedal osnovo, in so tudi prepričani mi upokojenci, da je tako prav, a ne? Država bo še vedno plačala za posameznika, če svojci ne bodo dobri, ampak obremenili se bodo zelo obremenili. Pri nas je bilo veliko razprave o tem in na koncu smo dognali in ko smo pogledali določene vzorce in vzore v Evropi, v Evropi, v svetu, smo videli, da to smo biti prav. In jaz sem globoko prepričan. In v naši državi mnenje o tem dozoreva. Ko sem jaz prišel še enkrat rečem iz tujine, pa sem to na nekaterih zborih pole povedal, so me skoraj skozi vrata ven odnesli. Zdaj me ne, zdaj me že poslušajo. In pravijo, imaš prav. Ker drugače to ne bo možno. In dozoreva, to se pravi zavest, da bo vsak hotel dostojno doživel. Tudi zato, ker se življenje vse bolj daljša in ker to življenje v tej višji starosti ali v tako imenovani četrti starostni dobi po 80. letu, v tujini to že imajo uvedeno, četrto življenjsko obdobje, a ne? Človek rabi bistveno več, kot si rabo recimo v 68. v 71. letu. Poglejte, jaz vam bom primer povedal. Prejšnji teden sem obiskoval naše zavode, kjer so dementne osebe. To je nekaj čist posebnega. Demenca včasih ni bila imanentna tem kraju, ne tem kraju. Sploh v državi, redki primeri so bili. Zdaj imamo skoraj večino domov, ki imajo posebne oddelke za dementne osebe, kjer na enega varovanca v povprečju delata dva, ker on rabi tako obliko nege. Tudi to je to. In tukaj smo prisiljeni v to zadevo. Zdaj pa jaz vas prosim, če mi dovolite, ne bom kolesa vračal nazaj, ampak prej sem dvignil roko skupaj s kolegom, pa ste me mogoče spregledala. Jaz bi vendar, uspeha se lepo nasmejala, rad eno repliko samo dal. Zelo se strinjam, ne, saj ste tudi njemu odobrila njegovo izvajanje. Jaz se strinjam s tem, kar vi pravite, glede sindikatov in tega, da pač se neučinkovito pobirajo davki in tako dalje. Ne bom vračal se nazaj. Ampak pogledajte, danes so vsi sindikati rekli, javno izjavili, družno smo proti reformi, zavračamo jo. Jaz bi pričakoval isti efekt, ko ugotavljamo, da ne pobiramo davkov, da bi sindikat javnih služb, pa ne to, da sindikat javnih služb, ki bi rekel, vaši delavci za Boga naj vendar začnejo te davke pobirati. In vemo, da nam inšpekcijske službe izjemno slabo delajo. Kdaj je vas kdo pred lokalom poprašal, ste dobil račun, imate račun pri sebi? A vas je kdo kdaj poprašal? A ste ga pustili na mizi, pa je tisti, ki vam je serviral ta račun, vrnil pa račun s premenom in ne neče odvoril. A vas je kdaj, kdaj to doživo? Jaz nisem. V tujini, v Italiji, pa kje drugi sem pa to doživo. Na izhodu iz trgovine me je prosil za račun. Financa v Italiji in še kje drugi tudi. To hočem reči. Zato bih pričakoval, ne kritiziram. Ampak samo dajem pobudo. A veste, ne? Tukaj se mi zdi, da ta mehanizem, skratka, Slovenci smo taki, mislim, državljani, da se radi zadevom izognemo. Še samo to dej povem. Tudi mi upokojenci smo tu kritični. Naši tudi izigravajo sistem. Privatno plačajo voznikom avtobusov je cenejši. Na kar smo se zmenili. Obveza je račun. Dajmo polni državno blagajno, ker podpiramo sivo ekonomijo. A je redo? Gospa Steno, jaz pa tukaj sem sam podpirvarstveni dodatek, sem oči skratka, sem to dotaknala, ne? Da jaz se vi s kolegom ne strinjam, da se upokojenci z njim kar dober strinjajo, ker sem tudi jaz bila na terenu in to vam povem, da bo velik problem, ker ljudje bodo prisiljeni v revščino. Raj bodo živeli še pod tistim, še pod večjim pravom, kot pa da bi dal na državo predpisati premičnino. Vi se morate nekaj zavedati. Vi mogoče ste imeli službo, ste bili v taki službi, kot mogoče kot jaz, kjer ste si lahko ustvarili nekaj in da imate za dostojno življenje tudi za naprej, v penziji imate dost veliko, vse predvidevam, dost veliko penzijo, da bodo lahko živeli. A vete, en delovc, ko je celo življenje garal, v eni firmi, pa je imel tam, ne vem, 600-700 evrov plače, pa si je neko, bom rekla, po tistem jazbinčkovem zakonu,
kupil stanovanje, prišel do ugodno do stanovanja, zdaj bo pa to kar lepo na državo pač pripisal, a veste, s tem se jaz jih ne bi strinjala zaradi tega, ker vsi vemo, da so si težko prigarali to premoženje, zdaj pa ker pač so v, niso imeli tako sreče oziroma niso imeli tako velike pokojnine, da bi lahko normalno živeli, zdaj pa to da prepisati na državo, on povem, ne bojo da prepisati. Živeli bojo še pod večjim pragom revščine, pa ne mi zamerim. Kaj pa rešite, kako lahko rešimo? Imamo varstveni dodatek, takšen, ja. Kot je bil. Kako vam poljubno zapomne? Ja, kako sem vam povedala. Dejmo pobira davke, dejmo. Vse se da, se da davke pobrati. Poglejte, ne gre tako enostransko razpravljati del Jazbinškovega zakona. Morate vedeti, da del javnih uslužbencev nas je od plač plačeval v posebni sklad. To je eno. Drugo. Del ljudi je prišel do premoženja zelo na lahek način, ker je inflacija požrla vsak kredit. In so ti sami rekli, po dveh letih je to bila sa samo malca, ki sem jo odplačal, da nisem imel tisti papir in vsak mesec položnico podpisoval. Ampak to je zdaj to, o čem jaz govorim. Ljudje so v večji meri prišli do premoženja, ostalim bo ta varstveni dodatek itak, če bo država ocenila, da ga ne more plačevati, pa da nima to premoženja, ga bo država plačala. Ostali ti pa so prišli na ta način do premoženja, se nikoli ne bo popolni pravici zadoščeno, pa iz tega premoženja zdaj nekaj morajo vlagati v svoje doživetje. No, to je zgodba. Se pa strinjam, da tudi vsi prezmeškovim zakonu niso plačevali plač. Se pa tudi strinjam. To samo zakonu.